Množica, akcija, zabava, romantika, humor, ep v malem. Film, ki bi ga s temi pridevniki opisali, bi bil najverjetneje ameriškega izvora, oziroma iz evropskih držav, kjer je kinematografija vrhunsko razvita. Težko je reči, da bi tak film posnela slovenska filmska ekipa. Govorimo o Rimski zgodbi, filmskem projektu, ki je Vipavsko dolino ter širše znova povezal v en dih, v eno premiero, v en projekt, ki združuje. Vse se je začelo na vajah in pogovorih v prostorih društva Teodozi, ki so se za to vrstne potrebe spremenili v filmski štab. Kit Teodozi je prevzel povelje v organizaciji sredstev, igralcev, rekvizitov, kostumov, scenskih elementov in drugega, k temu projektu pa je prišel še filmski tim iz ekip DD Studija ter Red Visions Productions, ki je prevzel kasnejša snemanja, koordinacijo, montažo in vse, kar spada k tehnični dovršitvi projekta. Ja, pač začeli smo že tako skor par mesecev pred samim snemanjem, no. Moja želja sicer bila, da bi se enkrat dobil celoten filmski igralski ansambel, pa to na koncu nekako ni uspelo, smo vsi točno vedeli, ne, tudi na ansambel je štel približno 35 igralcev, ki vsak od teh je imel malce večjo vlogo kot zgor par besed oziroma statiranje, tako da je bilo treba v bistvu vse vikende, predvsem petke in sobote in po možnosti tudi nedelje, vse večere zorganizirati tako, da se cel film vsaj enkrat oziroma vsaj dvakrat preigralo skozi. Kasneje smo videli na samem snemanju, da je bila to dobra ideja, ker pač ne nazadnje tisti igralci, ki se med seboj niso poznali, so se zaštekali, če ne na snemanju, pa vsaj že na vajah. Tako da ja, vaje so potekale v, bi rekel, tem filmskem štabu, v tej dvorani, v Vrhopolju. Pač bilo je zanimivo, bila je kombinacija vaj in tega sestanka, tako da smo se vmes še veliko dogovorili, si porazdelili vloge. Vse bilo dobro organizirano, tako da vsak je vedel, kaj ima znaditi. Tako da ja, pač super vaje so potekale brez kakšnih posebnih težav in to je samo bilo v dobrobit filmu na konci. Oprema za snemanje je velikokrat tista, ki zapre vrata marsikaterim dobrim idejam scenarista, za Rimsko zgodbo je bila oprema posebej posodobljena ter na novo nabavljena. Tako smo lahko danes priča čudovitim prizorom ter barvni usklajenosti v gozdu, na planjavi, celo visoko v zraku, tik nad nastopajočimi ter nad vodno gladino. Ja, dan direktorja fotografije je izgledal tako, da smo pač prišli na lokacijo, se zbrali vsi v bistvu, jaz sem bil pa Kristjan, ki je bil tudi direktor fotografije, pa Nejce prišel prej, Lara, pa Matic in Lucija ponavadi, ki sta pomagala postavljati se, pa Maja, vsi smo se tam zbrali, začeli postavljati sceno, vsakič smo v bistvu znova postavili sceno tam pri gradu, kjer je bilo največ sneman. Ta čas, ko se je postavljalo sceno, smo mi že malo prišli skozi kadre, kjer bo kamera, pripravili opremo in potem počakali, da pridejo igralci, najprej izvadili prizor brez kamere, brez da bi snemali in ko smo bili zadovoljni, smo vklopili kamere, mikrofon in se je snemalni dan začel. Ja, glede na to, da sem, da imam željo po igranju, se pravi prikazati tudi drugačno sliko tizga, kar sem sam, se pravi se uživeti v vlogo nekoga druzga. No, in po tej plati sem se tudi prijavil na Rimsko zgodbo, tam sem dobil nalogo, da se predstavim kot Brutus, ali mislim, da je bil Brutus. No in očitno sem zadost dobro interpretiral to vlogo in so me pol izbrali za vlogo detka.
Snemanje se je začelo konec spomladi 2014, končalo pa tik pred oktobrom istega leta. Dodatna snemanja so bila opravljena spomladi naslednje leto. Vsega skupaj 70 snemalnih dni. Povprečje snemalnega dne pa je znašalo vsaj 4 ure. Glede na to, da gre za projekt, ki je ljubiteljske narave, je koordinacija časa še toliko zahtevnejša, prav tako tudi ukvarjanje z igralci. Snemanja so zelo zamudna, zato je bilo mnogokrat težko obrazložiti, da bo potrebno dodatno snemanje. Pogosto so se ta namreč zavlekla izven dogovorjenega časa. Tu je bila tudi tehnika, ki ni vedno delovala, kot bi morala. Jaz sem se ogromno naučila pač dela z ljudmi, ker je kar težko pač vsem ustrežiti in to. Pole naučila sem se o koordinacije in organiziranja, pač če imaš ti vse zorganizirano, bo vse lepo poteklo. Če ti sam nekaj manjka, lahko vse splava po vodi. Vsi so bili pridni in grozno potrpežljivi. Doskrat me je presenetilo, ker so slišali tudi kakšne stvari, recimo zvoke, kakšne traktorje, kakšne stvari ustavili. Petkrat posneli, letalo je šlo, če so šli znova. Ne? In potem, ko smo videli to grobo pač posneto zgodbo in ko so nam prvič pokazali film in do tega, kar smo pole videli v Vipavi, ma ogromno so vložili. Tudi dela pole. Po moje tam je bilo ma ure in ure in ure. Pridni, res. Po teh vajah se je čez nekaj mesecev začelo snemanje. Se mi zdi, da smo bili kar vsaj sam no, na isti lokaciji, torej lože, ta grad v ložah. Snemalni dan seveda se začne z neko vajo, še prej zbor in se pove, kaj se dela, potem je neka kratka vaja, potem pa že snemanje v red za res. Ponavadi več ponovitev, da se dobi neko širšo oziroma boljšo sliko. In po snemalnih dneh pa nekako smo bili mi fraj, se je pa začela postprodukcija. Snemalen dan je tak bolj, meni so snemalni dnevi zmerom bili taki nasprot, pač če gledamo gledališkim igram, bolj površni. Ni prav treba vse 100% znati, lahko deliš malo napak, pač jih popraviš. Ja, bolje. Če jih narediš že, pač si nazijan ali pa pač naredimo še enkrat na hrene, vsi je prav, sem definitivno, kar se tiče filma, si lahko zmerim bolj površen. Ti ni treba celega besedila znati, kot naprimer moraš za igro, pač gledališko, ko moraš znati svoje besedilo, fajn je, da znaš še od drugih, da veš, da je vstopiti noter v besedo, naprimer, in kako pa je, da lepo teka pogovor. In seveda, je fajn, ko pa lahko deliš napake, ne? Če v gledališki igri narediš napako, je pač hudo, ko se lahko popraviš in kude ni bilo neč. In noben ne bo posumil, ma ti još pa sam vejdu, če lepo izpeleš. Ma če je prav očitno vid, pač ne gre, ne? Poseben čar filma so množični prizori, ki so film dodatno dvignili na še večji nivo ljubiteljskega snemanja. Prav najbolj množični prizori so bili tudi najbolj skrbno načrtovani. Treba je bilo poskrbeti za dovoljenja, prevoze statistov, hrano, pijačo, rekvizite, čas, varnost, kostume, živali, osvetljavo, udobno počutje, animacijo, režijo množičnih prizorov ter režijo splošnih. Glede na to, da je bila filmska ekipa majhna, so njeni člani velikokrat prevzeli odgovornost tudi za tri področje organizacije. Ja, množični prizori, pač... dosti bilo scenografije tudi v tem. Zato, ker je bilo treba dejansko ustvariti, recimo vas ali pa žurko, je bilo treba ustvariti pač vzdušje žurke. In je bilo kar precej dela, zaradi tega, ker pač je bilo treba dobiti ljudi, je bilo treba dobiti datum, ki tudi nekako ustreza ljudem. Kar mi je bilo najbolj všeč je, da dejansko so prišli tudi ljudje iz Murske Sobote, z Medvod, z Rakeka, pač za statiranje v filmu, kar me mene zelo presenetilo, tudi z Ptuja. Se mi zdi, da so bili tudi ljudje kar zadovoljni. Kar je bilo noter, je bilo pač tako ogromno organizacije, da je imel vsak svojo vlogo, vsak statist je imel svojo vlogo, ko je pač mogel skozi prizor odigrati. Prizor se je snemal, oziroma sploh začetni prizor je bil posnet pri meni doma.
Tudi odhod je bil pri meni doma in tudi zaključni prizor, zaključni kader je bil tudi pri meni doma v dnevni sobi, tako da ja, snemalo se je pri meni doma. Kljub temu, da ni odveč poudarjati, da so snemanja naporna, dobi svojo pozornost tudi slučajen pripetljaj, ki pripravi ekipo in igralce do smeha. Prav te spodrsljaje režiser ter ekipa tudi dopušča, saj ekipo za nekaj trenutkov ravno dovolj razvedrijo in sprostijo, da je nadaljevanje dela lažje in prijetnejše. Predlagamo, da si ogledamo kolaž filmskih spodrsljajev oziroma bluperjev. Kamera teče. Ton? Teče. Klapca? Dej še enkrat udari. Dej, je že vredi furo, dej ti sam udari, Lucija. Dej no, dej udari. Dej, ajde, dej, kude se misli sa pohovarjati? Akcija. Ej, ma dej no. Dej stvojta, dej, kašna akcija, nista nemke stala. Dobro. Ok, tu je tu, hvala. Hvala, hvala, Barbar. Hvala ti. No, spusti. Iz danes skoči, dej, dej. Tu ni neč, od neč. Kamera teče? Sam počakaj zdaj. Ok, tečemo, vsi in čakamo. E, ma dej hroznih, prav se ti ne čakamo. Bodimo srečni, da ga mi jam se teče. Dobro. A to je zahvala lepa, ker vam dajem plačo. A se on nista mogla zdebiti že prej, babja hudiča. A to je zahvala lepa, ker vam dajem plačo? A se jo nista mogla znebiti že prej? A to je zahvala lepa, ker vam dajem plačo? Kurva, zdaj ne vem. Ne more. Brutus filius diputanas. Kaj so to eni kvini? Brutus filius diputanus. Kaj so to eni vulvice? Brutus filius diputanus. Ok. Brutus, ja ne se smeš, ti kaj se smeš? Zvok je no go, to ne vtok. Motori. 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 Pa kaj imate zaprte oči? Dobro, bomo okej, zdaj. Pa kaj imate zaprte oči? Krade nam. Samo pogledajte ga, kako se okorišče na naša. Še more, no. Zaprosim, dej še. V tej sceni je zamišljen zvuk. Akcija! Bratje, yeah. Ali bomo napadni ali nije? Jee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 e
Koliko dinja. Dame, če še ne ste opazili, da se ne zmuta med napadom, ne preklinjaj. Dame, če še ne ste opazili, da ste ne zmutili pri napadi, ne prekinjaj. Ne bomo šli! Dobro. Dobro. Pazi, kaj je vse vrteklo. On je izdal kraj našega bivališča. Sedlo. Je kar zdelo, da bosta nasedla. Anton! Anton, nek sva še nasedla, ne ne. Anton, ti na vrti. Ma težkih snemanj sploh ni bilo. Meni se zdi, da smo se zmeraj imeli fajn, da smo se nasmajali, da smo se zabavali. Najbolj mi je pa ostalo v spomini, ko bi mogla Antoni premazati eno facko. Pravzaprav najbrž bi mu mogla dati eno bokso v trebuh, ma tu itak mi ni niti odgovarjalo. In potem je rekel nec, ma dobro, daj mu pa eno facko. In potem enkrat mu proven dati facko, je rekel, ma ne, ne moreš ti mu dati facko prav zares, ne, daj, ne on tako odreagira, kot da si mu dala facko, ne, drugič mu dam facko. In potem je rekel nec, daj, kuda te je mož razjezil, naredi tako, ne, kuda te je on razjezil.
In jaz zamahnem in sem mu dala prav rejsunu facko, da je prav počil in pol naredi Anton, teha ne bomo več ponavljali. Ja, mogoče bi bila prav zanimiva anekdota tam, kamor smo prišli na grad, oziroma na tisto prizorišče, kamor ne bi bila talje vila. In tam je bilo katastrofa, ker si enega določenega imena, oziroma določene besede, nisem in nisem mogli spraviti sebe. In tisto je bilo ponovitev na ponovitev, pa ponovitev na ponovitev. Ja, meni je bilo težko in ko sem brala besedilo, je rekla naša Sara, mama, ne se ne boj, ti kar bodi naravna, tako kako si doma. Tako da pol nisem tako nestrovažena, po moje sem kar ne. Snemanje velike rimske zabave je ustvarjalce filma pripeljalo do vrhunca snemanj, saj je bilo zadnje izmed večjih. Potem je sledilo razvrščanje posnetkov uporabnega in neuporabnega materiala ter seveda tretji proces filmskega ustvarjanja, montaža. Ta je trajala okrog 8 mesecev, skoraj vsak vikend. Kot zanimivost velja omeniti, da se je popolnoma zaključila šele po premieri. Saj je še premiera pokazala nekaj pomanjkljivosti, ki so bile kasneje odpravljene. Proces montaže je vseboval tudi sinhronizacijo zvočno slabših posnetih glasov ter snemanje pripovedovalčevega glasu. Film odlikuje tudi avtorska glasba, ki jo je prav za ta namen ustvaril Andi Koglot. Ne vem, lahko rečem, da se mi zdi, žur je zelo uspel, ko so se ljudje kar tako sprostili, je bilo videti, da so se tudi spoznavali med sabo, ko se niso vsi poznali in je videti, da so se ful bolj sprostili, lode zaradi muzike, lode zaradi vzdušja, lode zaradi, ne vem, hrane že, ki je bila na mizi in to je ful je bilo težko prepovedati ljudem, da ne smejo jesti sene, ker nismo imeli še dodatne hrane. Tudi, ne vem, zanimivo, pač videla sem, no, da so se ljudje zelo potrudili, no. Kadar so igrali svoje vloge, so se zelo potrudili. Ja, delo po filmu oziroma ta tretja faza postprodukcija je bila mogoče celo še najzahtevnejša, oziroma saj toliko zahtevna kot produkcija, se pravi snemanje. Mi smo ogromno časa preživeli v montaži. Spet ni nas bilo dosti ljudi, ekipa je bila majhna in itak je vsak mogel delati več stvari. Se pravi, jaz sem imel čas montaža, ampak ni bila samo montaža, je bilo treba tudi za promocijo skrbeti in vse skupaj je bilo no, saj tako težko, kot je bilo snemanje. Ja, pač jaz tudi, ko sem pisal scenarij, si dejansko nisem znal predstaviti. Nisem znal predstaviti, kako bo ta stvar sploh zalaufala. Jaz nisem si znal predstaviti, kako bomo to sploh snemali. In grad, in ljudje, in taka majhna ekipa. Tako da, kar je zdaj narejeno, je pač, wow, mislim, res super. No. Gotovo, zdaj smo že prespali. Ta film bi rekel v smislu, da pride še kakšna ideja, ki bi jo vključil film, ampak glej, to je, izželi smo takrat vse možne ideje iz nas samih, tako da sem zelo zadovoljen. Normalno ni nikoli tako dobro, da ne bi moglo biti še boljše, ampak to, kar je, je v redu, super, no. Vsi so nam rekli, da je bilo zelo, pač, zelo lepo izpeljano, da kako smo to naredili, tam pa tam so imeli kakšne napake, naprimer, zakaj so moje lesito krajši kot tam, sem tu so res tisti dobri pohrunteli, a pa eno so mi smešno rekli, ker je en cajt imel na levo strano obrne lesi, en cajt tudi desno in jih je ful zmedlo. Take reči so mi govorili in spet kakšne take majhne napake, ma drugo so imeli, da je bilo zelo dobro narejeno s tem, kar smo mi imeli. Vzporedno z zaključkom montaže je svoj vrh doživela tudi organizacija premiere v Vipavi. Priprave na njo so zahtevale veliko oglaševalske angažiranosti ter iznajdljivosti, prav tako pa so se zaradi dobre medijske pokritosti ter reklam dvignila pričakovanja, zato ni bilo na premieri nič prepuščeno na ključju. Udeležilo se jo je okrog 2500 ljudi, ki so ustvarili najveličastnejšo kuliso v zgodbi o rimski zgodbi. Ja, pač za prejšnji film smo si nadeli
pač manjšo publiko. No, na koncu je prišlo 800 ljudi na eno majhno igrišče v, v Vrhpolje. Ne vem že, kdaj je imela v igrišče toliko ljudi na sebi. In tukaj smo pač rekli, ja, najbolj bo treba malo več kot zgolj neko vaško igrišče. Zato smo šli na glavni plac, na glavni trg v Vipavo. Res ta zelo prečudovit trg, tak idiličen. In zamisli so bile različne, no, ampak mislim, da to, kar smo na konci videli, je bilo to, kar smo hoteli. No. Zdaj pač neki, neki konkretnih kulis in nekih konkretnih spektaklov, pač glede na to, da smo bili mi ta ekipa, ki je mogla dobesedno skoraj do zadnjega dneva skrbeti in za film in hkrati z organizacijo premiere, mislim, da nam to popolno uspelo. V najboljšem možnem načinu. No. Glavni spektakel pa je normalno naredila publika, pač to smo že večkrat poudarili, ampak 2500 ljudi, 1000 sem si še znal predstavljati, ampak 2500 ljudi pa res ne. In pač, wow, ne, mislim, zato se dela, to je najboljša, najboljše plačilo na koncu. Pot filma se je iz velike premiere nadaljevala še v 10 projekcij širom Primorske, od Kobarida, Pirana, od Gorice do Sežane. Projekcije so se zvrstile v letnih kinih, do oglednih dvoran ter na uveljavljenih festivalih. Poseben dosežek je tudi trikratno predvajanje filma na Slovenskem filmskem festivalu v okviru Festivalske akademske televizije. Film je ekipa promovirala kot svež slovenski in še posebej primorski izdelek z izvirno zgodbo ter svojevrstnim konceptom v ljubiteljski kulturi. Kmalu po sami premieri je bilo o filmu veliko slišanega, že po samih lokalnih medijih, pa tudi širše. In že prva projekcija se je zgodila na to prav tako hmali 14 dni za premiero v, v Brdih. In tam se je začela ta, bi rekel, čudovita pot rimske zgodbe čez celo poletje. Od Brd do Krasa, Sežane, do Pirana, bili smo na mnogih fantastičnih lokacijah. Kobaridu smo na festivalu Fronta, v Kosovelovem domu v Sežani, v kulturnem domu v središču Nove Gorice, nad Piranskim gor klifom, tako je po cirkvi smo imeli projekcijo, pač krasno. No. Primorsko smo, mislim, da kar vso predelali, ja, pač prav povsod smo šli. Izven meja Primorske še ne toliko, bili smo v Semiči v Beli krajini. Normalno je v načrti tudi projekcija v Ljubljani. Zdaj, zakaj več, pa odvisno tudi, če bodo ljudje za to, pač nekaj napišejo, ne, pa se bomo, če se bo le dalo, bomo prišli pa drugo leto. Predvsem je zdaj važno, da gremo poleti na kakšne te zunanje kinoprojekcije, se pravi od zuni tudi, ne, ker je tako bolj zaston, pa tako fajn je. Ne. Ja, izkušnje iz prejšnjih projektov so prišle ogromno prav. Ker pri vsakem filmu, pri vsakem projektu, ki smo do zdaj delali, smo se nekaj naučili, videli smo, ki delamo napake in smo jih znali zato tudi popraviti. Vsekakor, če ne bi prejšnjega filma snemali, tudi ta ne bi bil na takem nivoju, ko je zdaj. In verjamem, da vsak naslednji projekt bo sam še boljši in ko me čaka, no, da se nečesa lotimo. Film je v osnovi predvsem za ljudi in je kot tak slednje tudi najbolj navdušil. Opravljenih je bilo okrog 1000 ur prostovoljnega dela, od pisanja scenarija do same realizacije. Projekt ni profesionalen, je pa ustvarjen z ljubeznijo do filma in ko spodbudi do filmskega ustvarjanja. Prav tega se ustvarjalci filma tudi najbolj zavedajo, zato se čutijo, da to pot nadaljujejo. Moja pot pri filmu se je v bistvu po moje začela že s prejšnjim filmom. Ko se še zdaj spomnim, kako me je Nec, kaj takrat nisem niti toliko poznal, pač prosil, če pridem na en sestank s kulturnim izobraževalnim društvom Teodozi za en film, Sosedsko neljubezen, ker so rabili pač še enega snemavca. In takrat sem jaz začel to sodelovanje z njim in še zdaj sodelujemo in plod tega sodelovanja v bistvu tudi bil ta film oziroma sama ideja za ta film. Meni se zdi, da se vse skupaj dopolnjevalo. Pač, kadar veš, kako bo izgledala scena, tudi veš, kako ljudi vključiti. In se mi zdi, da se vse skupaj dopolnjevalo in je bilo
eno, se mi zdi, po mojem občutki, lažje. Meni je bilo zelo lažje. Pač, mi ni bilo treba še sement dodatno, se s kakšnim, itak, da sem rabila še pomočne. Tukaj je še zelo pomagala Maja Ražen, ker je imela še kostumografijo, da smo skupaj sodelovali. Pa tudi Luka Lanho mi je zelo pomagal pri scenografiji, naprimer pri cesarju. Pač enostavno se vse bolj dopolni. Kadar imaš eno predstavo, kako bo to zgledlo, ful hitro umestiš ljudi in se lepo teče poleno, tako da mi je bilo lažje. Ma ja, pot je bila še kar zahtevna. Definitivno ni bilo lahko skozi vseh tistih dni, pač snemalne dni. S tem, da sem bil prisoten skoraj na vseh, razen na dveh snemalnih dneh. In je bilo kar naporno. Ma drač, še zmeren, to je bilo, pač je bil užitk to delati, ne, sedaj tak, pač v društvi delamo to s čistim užitkom. To je ta glavna reč, ker če ne, ne bi prišli tako delč, ne, če ne, ne bi ni tako prostovoljcev imeli, če ne, ne bi sploh mi teha delali, če ne bo tako užitk. Je pa vsekakor, je bilo pa naporno. Prvi, ki ste jo videli! To je ta še ta, pozdrav!